Na Martinovo 11. novembra 2014 je stalna arbitraža pri Gospodarski zbornici Slovenije organizirala tradicionalno konferenco slovenske arbitraže. Konference se je udeležilo 150 udeležencev iz Slovenije in tujine. Letošnjo konferenco smo posvetili arbitražnemu reševanju sporov med podjetji z območja nekdanje skupne države. Udeleženci so se strinjali, da sorodnosti v kulturi, jeziku, pravnih ureditvah in poslovnih okoljih subjektom z področja bivše Jugoslavije od nekdaj omogočajo tesno gospodarsko sodelovanje in investicijske priložnosti. Medsebojnih sporov poslovneži iz regije že tradicionalno ne rešujejo pred državnimi sodišči, temveč z arbitražo, pri čemer želijo izbrati neutralen forum in arbitraži prijazno okolje. V nadaljevanju konference smo postavljali mostove med medijacijo in arbitražo. Medijacija v gospodarskih sporih postaja vse pogostejša izbira podjetij. Uporabniki se odločajo za medijacijo v obliki samostojnega mehanizma, kot tudi v različnih kombinacijah z arbitražo. S tem postaja medijacija del celovite strategije razreševanja poslovnih sporov. Premierno so bile predstavljene prednosti medijacijskega postopka po ljubljanskih medijacijskih pravilih, ki so v pripravi in bodo pričela veljati v letu 2015. Nova medijacijska pravila bodo odsevala najnovejše smernice na področju alternativnega reševanja sporov, obenem pa bodo postavila enostaven in jasen okvir za vodenje medijacij ob visoki stopnji fleksibilnosti in avtonomije strank. Sklepni del konference smo namenili iskanju priložnosti arbitražnega reševanja sporov v času ponovnega oživljanja kapitalskih trgov. Strukturnimi reformami v bančništvu in postopno prodajo državnih deležev v gospodarskih družbah se odpira trg združitev in prevzemov. Oživitev borze in trgovanja z vrednostnimi papirji pa bosta temeljito prevetrila korporacijska in finančna razmerja. Določenim sporom se v tem procesu enostavno ne bo moč izogniti. Udeleženci konference so zato v luči aktualnih razmer v gospodarstvu obravnavali priložnosti arbitražnega reševanja sporov v združitvah in prevzemih, v finančnem prestrukturiranju sistemskih podjetij, v finančnih sporih ter v postopkih privatizacije podjetij v državni lasti. Osrednji slovenski dogodek o arbitraži smo sklenili z Martinovim sprejemom in sproščenim druženjem udeležencev.